pa se ponovno zbrala po turnirju na Slovaškem, tako da zdaj bomo poskušali popraviti napake iz tega turnirja. Pridružila se nam še ena igralka, Nina Marić, po poškodbi, tako da smo malo ukrepljene. Kako igrati proti Avstriji? Poznate ekipo Avstrije? Proti nje igramo prvič, nismo še naredili analize. Ste pogrešali svoje soigralke, nekaj časa se niste videli? Seveda. Kako bo preživljate prosti čas v reprezentanciji, kaj sploh kaj ostane? Ja, tistih nekaj ur, ki nam ostane, preživljamo skupaj, pogledamo kakšen film, da se podružimo. Je prostora tudi kaj za učenje? Ja, tudi ta se najde na urniku, ne. Je treba nadoknaditi stvari.